Pozdravljeni še enkrat. Moje ime je Mitja Mori, prihajam iz Fakultete za strojništvo v Univerze v Ljubljani in bil sem povabljen in se za to priložnost tudi zahvaljujem v ta projekt plastike, da naredimo LCA študijo treh različnih nosilnih vrečk, ki so v prodajnem programu Mercatorja. Oziroma, se upravičujem, biorazgradljive vrečke še nimajo, ampak nekako si želijo iti tudi v to področje. Seveda, ker je ta konferenca bolj usmerjena v bioplastiko, mi je bil v zadnjih dneh kar izziv nekako razmišljati o prednostih in hkrati slabostih bioplastike, zaradi tega, ker kot bodo rezultati pokazali, mogoče ne boste povsem navdušeni, kakšen okoljski vtis bioplastika ima in kaj v bistvu v celem življenjskem ciklu bioplastika pomeni za okolje. Se pravi, tako v fazi proizvodnje granulata, v fazi predelave granulata v nakupovalno vrečko, potem bomo pa, skušal sem pa iti do zaključka življenjskega cikla, to se pravi do ravnanja z odpadki in pa različne opcije ravnanja z odpadki, kjer pa pridemo potrošniki, bom rekel, v to verigo in se nam lahko zadeva zelo hitro podre. Nekako kazalo predstavitve obseg študije in ciljna publika. Pri LCA analizi, to je študija celega življenjskega cikla, smo lahko na eni strani zelo grobi, ampak imamo tudi posledično takšne rezultate. Na drugi strani, če želimo imeti kvaliteten rezultat, za katerim tudi stojimo, moramo biti zelo natančni. To se pravi, da popišemo celotno verigo materialnih in energijskih tokov v celotnem življenjskem ciklu. To pa potem vidimo, da predstavlja zelo veliko oviro, zaradi tega, ker je potrebno pridobiti kup podatkov v fazi proizvodnje granulatov, v fazi transportov nakupovalnih vrečk od proizvajalca do, bom rekel, kupca. Kakšen voznik park uporabljajo in tako naprej. To bomo tudi postopoma spoznali. To se pravi, najprej obseg študije in ciljna publika, izhodišče študija in uporabljena metodologija, nekoliko bom šel v samo metodologijo, ne zelo v detajle, zaradi tega, ker je pač to standardna metodologija, ki se uporablja že kar nekaj časa. Seveda zelo pomembne točke so meje in robni pogoji ter omejitve študije. To se pravi, vsaka študija ni aplikativna na, bom rekel, ta vrečka, tu sem tudi prinesel, gre za, malo kasneje, za te primere vrečk, ki bom tudi dal okrog, vsaka vrečka pač ni enaka. Razlikujejo se v masi, razlikujejo se, to se pravi, v volumnom in nekako je treba to poenotiti. In obstaja kup študij na to temo. Jaz sem pregledal, ne bom rekel večino teh, ampak dosti teh in zaradi tega, da se bi pač nekako prepričal o kakšen pristop so uporabljali drugi in seveda rezultati so podobni, ampak nikoli ne enaki. Na to analiza inventarja, za moje pojme najbolj zahteven del študija. To se pravi podatki o osnovnih surovinah, podatki o transportnih poteh, popolnoma vseh transportnih poteh. Potem proizvodni procesi, to se pravi tam, kjer izdelujejo nakupovalno vrečko, koliko energije, koliko tega, koliko onega, barvil, vsega se uporabi za bom rekel, proizvodni proces nakupovalne vrečke. In ne nazadnje, največji izziv na področju Slovenije ravnanje z odpadki, kjer se je na koncu izkazalo v bistvu za največjo pomankljivost podatkov. Se pravi, nismo dobili relevantnih podatkov, ki bi jih lahko upoštevali v študiji za področje Slovenije, zaradi tega, ker pač ni natančne evidence, zaradi tega smo tudi kasneje predstavljeno, uporabljali nekaj evropska povprečja. Zdaj, a je to prav način ali ne? Mogoče nisem ta pravi, da bi o tem presojal, ampak bila je edina možnost. Potem bom predstavil same numerične modele v programskem okolju Gabi, izbrane okoljske kazalnike, ki smo jih obravnavali in zakaj smo se na te skoncentrirali. Potem bomo šli pa v bistvu
Ta del bo relativno hiter, potem pa analiza rezultatov, zaključki in priporočila. Glavni podatki v študiju in cilj. Imeli smo tri nosilne plastične vrečke. Bazična vrečka je bila LDPE vrečka, to se pravi na nekak referenčna enota, na katero smo potem delali tudi vse pri primerjaje. Uporabljena LCA metodologija odzibelke do groba, to se pravi od začetka izdelave granulata pa do odlaganja vrečke v sistem ravnanja z odpadka. Vpliv vseh treh nosilnih vrečk na okolje skozi okoljske kazalnike. To se pravi, gledali smo zgolj vpliv teh treh nosilnih vrečk. Nismo se poglabljali v ekonomsko študijo, nismo se tudi v uporabniško stran obračali zaradi tega, ker veste, da biorazgradljiva vrečka ima drugačne mehanske lastnosti kot pa LDP vrečka, ne, in tudi so določene pomankljivosti oziroma prednosti. In na koncu naredili smo celoten življenjski cikl za vsako nosilno vrečko posebej nek bazični scenarij. Na ta bazični scenarij smo potem v zaključku življenjskega cikla delali variacije, kaj če bi sežig, kaj če bi to, kako to vpliva na celoten življenjski cikl. Ciljna publika nekako, to je bila naša ciljna publika. Proizvajalci nosilnih vrečk do določene mere. Naročnik, se pravi, seveda ta v prvi vrsti, a ne, kupci, želeli smo podati in informacijo, to se pravi pri različnih variantah za kupce, kako ravnati z nosilno vrečko, če se odločimo za to. Če se odločimo za to ali če se odločimo za to. In kaj narediti tudi v potem zaključku življenjske faze s to in kaj tudi pomeni, če vržemo to vrečko v, recimo, biorazgradljivo vrečko v rumen zabojnik. Se pravi, da to ni prava pot in koliko procentov se to potem, bom rekel, pozna na okoljskih kazalcih, se pravi, jasno v negativnem smislu. Kot sem rekel, te tri vrečke so bile v študiji. Jaz bi mogoče dal krog, predvsem ta iz Materbija bo mogoče zanimiva. Izvolite. Gre za edino klasične srajčke, nimam sabo. Potem za Pepe Life smo jo mi poimenovali, to se pravi kot vrečka za dolgo življenjsko dobo, nekak po podatkih proizvajalca oziroma naročnika 5 let bi naj trajala ta vrečka. In pa mater bio vrečka, to se pravi iz bio razgradljive plastike na osnovi škroba, proizvajalca Novamont iz Italije. In seveda tukaj imamo tudi osnovne podatke o teh vrečkah, to se pravi o njihovi masi in o njihovem volumnu. Kar je seveda bistven podatek, pa mogoče o tem malo kasneje. Funkcionalna enota je bila izbrana ena nosilna vrečka, kar za moje pojme ni prav način, ampak je bil edini možen način. Zakaj? Zaradi tega, ker na koncu takoj že lahko ocenimo, če uporabimo 127 gramov polipropilena, je to sigurno bolj obremenilno za okolje kot pa 14,8 gramov LDPE granulata. Zaradi tega, ker gre že za takšno razliko v masi, da to enostavno ni računice. Kasneje bomo to tudi videli. Seveda, pravilni pristop bi bil nekoliko drugačen. Se pravi, da bi imeli funkcionalno enoto število prenešenih izdelkov iz nakupovalnega središča enega gospodinstva na mesec domov. In iz tega števila prenešenih izdelkov bi izračunali njihov volumen teh prenešenih izdelkov. In tisti celoten volumen prenešenih izdelkov, glede na kapaciteto vrečke, bi dobili referenčni tok vrečk v enem mesecu. Tega podatka nam nobeden ni mogel dati, zaradi tega smo izhajali iz te funkcionalne enote in potem v fazi analize naredili nekaj, bom rekel, if stavkov, kaj če bi imeli enakost, mast in tako naprej. Uporabljala se je LCA metodologija in sicer GABI 6
se pravi od PE International, ki ima je eno programsko okolje, ki ima to bazo podatkov za posamezne granulate, za posamezne energijske mešanice, ki jih v celem življenjskem ciklu nosilne vrečke tudi potrebujemo. To so nekako je osnovne meje študije in robni pogoji. To se pravi, imamo na začetku proizvodnje osnovnih materialov, transport osnovnih materialov do proizvodnje vrečke, proizvodnja nosilnih vrečk v Sloveniji za biorazgradljivo in pa LDPE vrečko Plasta iz Šentrupertra in pa PP Life vrečka se proizvaja pa v Vietnamu. To se pravi, da pričakujemo tudi transport, da bo bistveno obremenil tisto vrečko do, bom rekel, centralnega skladišča Mercatorja v Sloveniji. Na to smo upoštevali tudi pakiranje in transport. Pakiranje do te mere, da smo upoštevali tudi karton. To se pravi, karton toliko in toliko vrečk gre v eno kartonasto embalažo. Ta kartonasta embalaža gre na koncu do centralnega skladišča, tam se s kartonasto embalažo ravna tako, kot se ravna in gre pač po tisti poti naprej. In tudi ta karton doprinese na eno samo vrečko določeno okoljsko breme. Glede na to, koliko vrečk je v eni kartonasti embalaži pakirano. Medtem ko paleto smo izuzeli in kontejner smo izuzeli iz obravnave, ampak zgolj sta povečevala maso posamezne vrečke. To se pravi, ker če imaš paleto zraven in ne vem koliko vrečk na tej paleti, je masa večja in zaradi tega v fazi transporta prevažaš nekoliko večjo maso, kot jo bi brez te palete. In pri porabi goriva za transport smo to vsekakor upoštevali. Uporaba nosilnih vrečk, to smo izuzeli iz same, bom rekel, to so, bom rekel, prevoz vrečke od nakupovalnega središča domov v gospodinstvo in se pravi, to je bilo izuzeto. Naredili smo nekaj variacij na ponovno uporabo nosilnih vrečk in pa upoštevali smo, bom rekel, tri najbolj kompostiranje, odlaganje na smetišče, reciklaža in pa se upravičujem, to prvič vidim, da sežiga ni tu noter zravno, ampak tudi sežig je bil upoštevan kot ena izmed variant v zaključku življenjske faze. Neupoštevani podatki in procesi. Titanijev dioksid, se pravi za moje pojme, kar to boste verjetno kemiki bolj vedeli, obremenilna snov za okolje. Verjetno v fazi proizvodnje ni čisto nedolžna, ampak metodologija dovoljuje do 5% celotne mase izpustiti iz obravnave. Plus tega v vseh treh nosilnih vrečkah je do določene mere titanijev dioksid uporabljen, zaradi tega je relativna primerjava med sabo tudi omogoča, da ga izločimo iz obravnave. Ampak poudarjam še enkrat, to se pravi do 5% celotne mase za vsako snov metodologija bom rekel, dopušča, da izpustimo iz obravnave. Potem smo aktivnosti centralnih skladišč, transport od poslovalnic do doma kupcev, industrijska postrojenja, kaj to pomeni, postavitev, ne vem, podjetja Plasta, ne? To se pravi, to se razdeli na vse vrečke, ki jih Plasta proizvede v celotnem svojem življenjskem dobi, kar pomeni, da je zanemarljiv vpliv. Drugi pomožni materiali, vpliv človeškega dela in pa druge posredne dejavnosti. Če gremo na analizo inventarja kot bom rekel, najpomembnejšo zadevo. Vidimo, a ne, LDPE, PP Life, Materbi. Se pravi, analiza, kaj od materialov mi potrebujemo, da naredimo eno vrečko, se pravi, takšne mase. Potem te vrečke so pakirane v 300-gramski karton, 500 vrečk in 54 škatl ena paleta. Se pravi, to so bili podatki, ko smo jih mogli pridobiti, tu se moram zahvaliti Plasti in zahvaliti tudi Mercatorjev pri nenehnem gnavljanju vietnamskega proizvajalca zaradi tega, ker je dejansko zelo pomembno, da smo do teh podatkov prišli. Bilo je pa težko, zaradi tega, ker nas včasih niso razumeli, kaj dejansko mi želimo. Tu imam tudi te primere granulatov, to je granulat Materbija,
In potem sem šel najprej, to sem naredil v zadnjih dneh, samo granulate primerjati. Granulate mogoče sicer zdaj prehitevam, ker so tu določeni okoljski kazalniki, ki že naprej opozarjam, absolutna vrednost teh kazalnikov meni osebno veliko krat ne pove dosti. Zaradi tega, ker je v nekih kilogramih SO2 ekvivalenta, fosfat ekvivalenta, to se pravi, ampak pomembno je, da gledamo relativno primerjavo med njimi. In mogoče vsem najbližji okoljski kazalnik je pa vsekakor potencial globalnega segrevanja v obdobju 100 let, to se pravi v kilogramih CO2-ja, v katerem kazalnik ko se za moje pojme mogoče nekoliko preveč govori, pa mogoče malenkost premalo o drugih kazalnikih. In tu vidimo, a ne, da je dejansko en kilogram tega granulata mater bi popolnoma konkurenčen z obema drugima granulatoma. S tem, da kaj lahko naredimo pri tem, je, da odštejemo 1,07 kilograma CO2-ja, ki se absorbira v fazi, se pravi, krog je relativno hitro sklenjen, če rečemo, da vrečka razpade, zopet nimam podatka v enem letu, je lahko krog sklenjen, se pravi, z CO2-jem relativno hitro nazaj in to pomeni, da tej dvojki odštejemo še 1,07, kar pa pomeni, da ima ta granulat že nekoliko prednosti v fazi proizvodnje samega granulata. Na to v samem proizvodnjem procesu mater bi nima prednosti zaradi tega, ker po podatkih Plaste zahteva nekoliko več električne energije na enoto mase za samo proizvodnjo nosilne vrečke. Seveda potrebno je tudi, to je zopet tehnološka zadeva, v kateri ne vem, dovolj nekoliko več mase biorazgradljive plastike zaradi tega, da dosežemo ustrezno nosilnost in ostale mehanske lastnosti, kot navadne LDPE ali PP polipropilen vrečke. Se pravi, da tudi tu bi rekel, če prej na enoto mase, na en kilogram je bil konkurenčen, tukaj pa zadeva ni, je vsekakor konkurenčna, ni pa boljša, ne? Ampak je nekoliko slabša od klasičnega LDPE granulata. Tu samo za, ne bom šel podrobno, ampak kaj je bilo potrebno za LDPE pa mater bi granulat v fazi transporta. To se pravi, LDPE granulat Plasta nabavlja v Lincu, mater bi v Terni v Italiji, karton v Logatcu. Vse to seveda zahteva določeno pot do osnovnega obrata z takšnim tovornjakom, ki je pač v voznem parku Plaste. Na to gre od Plaste do centralnega skladišča v Mercatorju z njihovim tornjakom, Euro 5, to se pravi najvišja možna klasa, okoljsko gledano in 70 km. Na to pa seveda nekaj gre še od skladišča Mercatorja, centralnega skladišča v Ljubljani na Ptuj. Tu je vozni park že nekoliko slabši, vzeli smo nekako povprečje voznega parka od Mercatorja in prišli nekje na Euro 3. In na to še od skladišč Mercatorja do poslovalnic, to je pa neka povprečna vrednost ocena 50 km, to se pravi, da še prevozimo. In to je celotna, bom rekel, pot te nosilne vrečke do trenutka, ko pride kupcu v roke. Medtem, ko pa seveda pride v primeru, bom rekel, te PP Life vrečke, je zadeva malo bolj komplicirana, zaradi tega, ker izkazalo se je, da granulat nabavljajo v Vietnamu deloma iz Indije, deloma iz Saudske Arabije, deloma iz Tajske. Ne? To se pravi, da nekako se je neko povprečje izračunalo in to 6000 km gre z ladjo po morju. Na to seveda proizvajalec kartona, to je čisto zraven tovarne,
Na to se začne, ne, pa tista pot proti Sloveniji, ne, to se pravi do pristanišča Trst v Italiji, 12.500 km in potem zadeve do, bom rekel, kupca na koncu. Se pravi, tu pa bi pričakovali, da bo transport bolj obremenil vrečko kot pa v prejšnjih dveh primerih. V zaključku življenjske dobe, če gremo, ker zadeva je fragmentirana tako, proizvodnja granulata, potem transport, potem je sama proizvodnja nosilne vrečke in pa end life scenarijo, to se pravi zaključek življenjske dobe. In če še gremo, če zaključek življenjske dobe, seveda za vse tri nosilne vrečke ni možno vse, ne. Mehanska reciklaža, čeprav tehnično gledano je možna do 5% po podatkih Plaste, ampak seveda po drugi strani verjetno sistemi za zbiranje bioplastike in potem to mehansko reciklažo, bom rekel to odlaganje, ravnanje z odpadki, ta sistem ni, ne vem, se niti ne predstavljam, kako ga bi vzpostavili. Zaradi tega mehanske reciklaže v primeru Materbija ni. Kompostiranja seveda v primeru teh dveh ni, a ne, ampak je samo v primeru biorazgradljive materbiovrečke. Sežig smo dali v vseh treh primerih, zaradi tega, ker je možen, ni nujno najboljši, ampak je možen, in pa odlagališče odpadkov prav tako. In če gremo mehanska reciklaža, v primeru PP Life vrečke, to se pravi z dolgo življenjsko dobo in LDP vrečke, te srajčke, navadne merkatorje, je 50% delež reciklata že noter. To se pravi, da smo modelirali to povratno zanko z reciklatom in zaradi tega vzeli manj osnovnega granulata v sami proizvodnji vrečke. Medtem, ko pri Materbio se ta reciklaža, mehanska reciklaža ni upoštevala, upošteval se je transport pri dobavi reciklata, to se pravi, reciklat se nekje proizvaja in se pelje nazaj in za reciklat iz vrečk dobivati se določena električna energija porablja, to se pravi, ki je pa ni zanemarljiva. Gre za mletje. Odlagališče odpadkov smo imeli, se pravi, v samem Gabi bazi noter in sicer je povprečje za EU 27 odlaganje trdnih komunalnih odpadkov. Tukaj smo upoštevali, pa mogoče, ne vem, v naslednjih fazah bomo to tudi izločili samo za, da vidimo, kako to vpliva, uporabo odlagališčnega plina. To se pravi, tu smo dejansko na odlagališču upoštevali, kot da proizvajamo električno energijo iz odlagališčnega plina. To se pravi, to na nekaterih odlagališčih je, na drugih zopet ni. Zdaj, a je to prav način ali ne, je zopet stvar debate. Možno je narediti obe varianti, ampak tu smo pustili noter, to se pravi, te okoljske kredite, če jih tako imenujemo dobitke, medtem, ko v nadaljnih fazah pa mogoče to tudi pogledamo, kako vpliva, če tega ni. Seveda, 43% mase nosilne vrečke gre na, po podatkih EU 27 na deponijo. Se pravi, 43% gre na deponijo, 7% gre v sežig, 50% smo pa mi vrnili nazaj v mehansko reciklažo. Se pravi, tu sežig, sem rekel, 7% in tukaj pri sežigu imamo okoljski kredit, ne samo električno energijo, ampak tudi toploto, to se pravi, da imamo dvojni dobitek. Tu se je pa potem zadeva malo zakomplicirala. Prvoč pri upoštevali smo industrijsko kompostiranje. Industrijsko kompostiranje ima ta problem, če se lahko izrazim, da ni okoljskih kreditov kot v primeru sežiga ali pa odlagališča. Možno je seveda kompostiranje, ki ima te dobitke če odlagamo to vrečko na domač kompost, kar pomeni, da se izognemo proizvodnji umetnih gnojil, šote in podobnega za kmetijske površine. Medtem, ko pa industrijsko kompostiranje je pa uporabno samo za rekultivacijo degradiranih površin in prekrivanje deponij in iz tega stališča mu ne moremo predpisati določenih okoljskih kreditov.
To so numerični modeli schematično prikazani, to se pravi, tukaj pri Mater Bio, pri tej vrečki bi zgolj to poudaril, a ne, da ta del gre popolnoma za podatke Nova Monta, ki so jih nam poslali, ni znotraj programskega okolja bilo teh podatkov na voljo, zaradi tega se moramo nanašati na njihovo verodostojnost, to se pravi, gre za podatki, ki so bili potem dodatno prišteti zravno v fazi analize, to gre pa za naš del modela. Kot sem rekel, ne, to je faza materialov, faza transporta, proizvodnje samih vrečk, kjer je največja obremenitev okolja strani električne energije in potem pa še ravnanje odpadki in tu je predstavljen bazični scenarij, osnovni scenarij za biorazgradljivo vrečko. Samo za ponazoritev, tu gre za numerični model PP Life vrečke, to se pravi, gre za nekoliko drugačno strukturo, tu se niti ne bi toliko zadrževal, mogoče, če bo kakšno vprašanje kasneje, in pa še za LDPE vrečko. Se pravi, te modeli so bili potem ustrezno postavljeni noter v programskem okolju Gabi in verificirani. Okoljski kazalniki, ki smo jih nekako izbrali oziroma so jih nam, ne bom rekel, vsilili je grda beseda, ampak nekako za Mater Bio smo dobili določene okoljske kazalnike na kilogram njihovega granulata. In nekako bili smo prisiljeni te kazalnike tudi upoštevati. Popolnoma zadosten nabor kazalnikov je, mogoče pogrešam samo dva, ki sta usmerjena v toksičnost, bom rekel, teh površinskih voda in toksičnost morskih voda. Se pravi, tista dva kazalnika materiala Mater Bio nismo dobili in zaradi tega jih potem tudi nismo primerjali, ker pač, če ti nekje en podatek manjka, potem je bolje, da tistega sploh ne upoštevaš. Če gremo na analizo, kot sem rekel, za eno nosilno vrečko, jasno, PP Life za dolgo življenjsko dobo najbolj obremenilna. Zakaj? Zaradi tega, ker je 127 gramska. Čisto enostavno. Negativno, vrečka Mater Bio stališča potencijala globalnega segrevanja skoraj dvakrat slabša od navadne LDP vrečke. Zaradi tega sem rekel, da rezultati mogoče sprva ne bodo, bom rekel, simpatični. To je samo potencijal globalnega segrevanja. Treba je povedati, da gre za različne mase vrečk, treba je povedati, da gre za bazične scenarije in treba je povedati, da gre za industrijsko kompostiranje. Ker če pogledamo tukaj, relativno prispevek določenih faz pri posameznih vrečkah, vidimo, da pri Mater Bio vrečki industrijsko kompostiranje pomeni veliko obremenitev, 35% celotne obremenitve. Kar pomeni, da če tega ne bi imeli, da bi bilo to domače kompostiranje, da bi bila ta vrečka bistveno boljša. Vidimo, a ne, da v PP Life vrečki 15% prispevk transporta. To se pravi logično, zaradi tega, ker je pripeljana iz Vietnama. Da je relativno velik prispevk v vseh treh primerih proizvodnja granulata, kar je bilo tudi pričakovanje. In pa proizvodnja same vrečke, tu odzadi se skriva v glavnem električna energija iz slovenske energijske mešanice in pa vietnamske energijske mešanice. Če gremo zdaj pogledati točko preloma iz stališča potencijala globalnega segrevanja. Kaj to pomeni? Kolikokrat je potrebno določeno vrečko uporabiti, da doseže nivo LDPE srajčke? Samo 14 uporab te vrečke je potrebnih, ne glede na to, da ima toliko krat večjo maso, je potrebno, da dosežemo nivo navadne srajčke. To se pravi, iz te študije, tudi glavni zaključek na koncu, je ta vrečka je najboljša. 14 krat jo verjetno v 5 letih uporabimo vsi. In kar meni ni bilo simpatično, je dvakratna ponovna uporaba biorazgradljive vrečke. Sicer 1,8 je bil rezultat, sam 1,8 krat ne moramo uporabiti vrečke, ampak jo lahko kvečemo dvakrat. Ampak,
Tu so potem samo še v ostalih kazalnikih prispevki. Vidimo, ne, da samo pri potencialu globalnega segrevanja je ta prispevek industrijskega kompostiranja tako negativno vpliva. Medtem ko pri ostalih kazalnikih nima tega. Tu gre pa pri industrijskem kompostiranju, kolikor sem videl, ker to zadevo so mi delali drugi, se pravi, sodelavci, in sicer gre za, pri industrijskem kompostiranju gre za višje temperature, kar pomeni za pogon sistemov za podpih zraka, in kjer se porablja električna energija in dizelsko gorivo se porablja tudi zravno za gretje, mislim, da. Se pravim, ne, v glavnem osnovna energenta sta električna energija in pa dizelsko gorivo. In ta dva najbolj bistveno prispevata prav k potencialu globalnega segrevanja. Ker kot pač električna energija tudi kot glavno iz fosilnih goriv. Tu gre za PP Life nosilno vrečko, se pravi, vidite, da relativno velik doprinos transporta, ker je pač proizvedena v Vietnamu, in pa za LDPE, kjer pa vidimo, da je največji doprinos proizvodnje granulata in pa proizvodnje same vrečke, medtem ko pa transport je zanemarljiv praktično, ker je to proizvedeno v Sloveniji, medtem ko pa ravnanje z odpadki do določene mere. Ja. Seveda, če to pogledamo sedaj, ena proti ena proti ena dobimo to sliko. Ne? To se pravi, tist, kar je rdeče, je najslabše in ta prav zaradi svoje mase dejansko kotira najslabše. Seveda, če pa rečemo sedaj, kaj pa, če imamo enakost mas? Če pa imamo enakost mas, pa dobimo, a ne, kar je nekako teoretično gledano, konkurenčno smatra binosilne vrečke. Prva primerjava, tam, kjer je bila kilogram granulata, je bil primerjan samo granulat, faza proizvodnje granulata. Tukaj je celotni življenjski cikl pri enakosti mas vrečke. To se pravi, da je tudi celotni življenjski cikl do ravnanja z odpadki vključen. In vidimo, ne, da tu pa mater bio vrečka gre v tisto smer, pač kar pričakujemo od bioplastika, to se pravi v pozitivno smer, zmanjša se in glede na LDPE vrečko potencial globalnega segrevanja. Te ima mogoče kazalce nekoliko slabše, ampak reda velikosti kot LDPE vrečka, to se pravi, da je popolnoma konkurenčna. Poraba vode je nekoliko večja, poraba energije v megadžulih, to se pravi obnovljivih in neobnovljivih virov energije, je pa nekoliko manjša od LDPE vrečke. Seveda, če bi pa upoštevali še kompostiranje, ki nam omogoča uporabo v kmetijstvu, bi ga upošteval, nismo imeli podatkov, upam, da bomo imeli v naslednjih koradikih študije te podatke, bi bila ta vrečka pri enakosti mas sigurno najboljša. Mislim, oziroma boljša od LDPE vrečke. Seveda, jaz govorim zgolj okoljske obremenitve, kaj so mehanske lastnosti, kaj so druge stvari, kaj je ekonomska računica, to je tu izuzeto iz študije. Se pravi, tu je pa potem brez vpliva industrijskega kompostiranja. To se pravi, tu sem naredil spet nek teoretični primer, ko da industrijsko kompostiranje izuzamem, to se pravi, da ima, bom rekel, tista faza kompostiranja ničelni vpliv. In vidimo, a ne, da v mater bio vrečka dejansko, tako kot LDPE vrečka, zelo podobno se obnaša, predvsem zaradi tega, ker je v isti tovarni tudi v Sloveniji proizvedena. In tudi absolutna vrednost, ne, gre popolnoma na isti nivo, se pravi, kot LDPE srajčka. Imamo možnost potem že kupci. Primarna ponovna uporaba, sekundarna ponovna uporaba. To se pravi, primarna ponovna uporaba pomeni navadno srajčko uporabiti x-krat, ponovno. Kar pomeni, da sorazmerno zmanjšamo okoljska bremena. To je zelo logično. Sekundarna ponovna uporaba pa pomeni, da to, kar mogoče delamo
vsi, da to navadno srajčko uporabimo za smeti ali pa za bio razgradljivo vrečko za kompost, to se pravi. Tu pa imamo potem seveda določene tokove, ki se jih izognemo. Zaradi tega, ker tu smo potem zmodelirali LCA model vrečke za smeti, kjer smo privzeli, ko da imamo enake proizvodne postopke, ko da za enak volumen vrečke potrebujemo zgolj 50% mase materijala, ker ne rabimo takšne nosilnosti kot pri nosilni vrečki, in da uporabljamo vrečko samo enkrat. To se pravi, napolnimo smeti in jo vržemo na odlagališče odpadkov oziroma v kompost. Kar pomeni, zmanjšanje negativnih vplivov v povprečju za 40% LDPE in za 46% MaterB. To se pravi, v povprečju vseh kazalcev se zmanjša za 40 oziroma 46%. Kar pomeni kar dober doprinos. Potem naslednja zadeva, scenarij ravnanja z odpadki. To se pravi, imamo tri vrečke. MaterB 100% kompostiranje, osnovni scenarij, PP Life pa LDPE imata pa osnovni scenarij 50% na reciklaža, 7% na sežig, 43% na deponija. In imamo tu vse možnosti, tu pa seveda mehanske reciklaže, kot je bilo že prej podarjeno, ni. In pustimo zdaj številke. Gre za to, da če imamo 100% reciklažo, protnič procent reciklaže pa osnovni scenarij, pa če pogledamo samo GVP, pri 100% reciklaži se 71% zmanjša potencijal globalnega segrevanja. Če imamo 100% zanko nazaj narejeno, se pravi brez odlagališča, ne, mi celotno vrečko recikliramo. A je to tehnološko možno? Ne. Teoretično vsekakor je, ne, možno tu pokazati to. Druga zadeva, ne, drugi dve varianti pa je, če gre 50% reciklaža, enkrat vse v sežig, drugič pa vse na deponijo. Vidimo, ne, da če gre vse na deponijo, ima 5% v negativno smer, če gre vse v sežig, ima 33% v pozitivno smer. Tu še enkrat opozarjam, gre pri deponiji za proizvodnjo električne energije, pri sežigu gre za proizvodnjo toplote in električne energije. To se pravi, da imamo določene okoljske kredite. Če se ostavimo samo še pri MaterB, v vrečki, kjer imamo manj možnosti, ne, imamo 100% kompost, 100% deponija ali pa 100% sežig. Ko se je študirala literatura, se je videlo, da je vpliv industrijskega kompostiranja in pa vpliv sežiga na okolje trenutno zelo podoben. Zelo podoben. Zakaj? Ne vem, ampak to je dobljeno na podlagi literature. Rezultati, da odlaganje na deponijo poslabša nekatere okoljske kazalce, drugi pa ne, se pravi, kjer so upoštevani pozitivni učinki, tudi v primeru, če damo biorazgradljivo vrečko na deponijo, in pa sežig pa približno enako dobra možnost kot industrijsko kompostiranje. Zaradi okoljskih kreditov, če bi te odšteli, je sežig slabša varianta. Se pravi, to je pa potem še en pokazatelj, zakaj je PP Life vrečka toliko dobra. Ker če izhajamo iz podatka, da na poprečno na gospodinstvo porabimo 9,2 vrečke na mesec in to potem pretvorimo na 5 let, kar pomeni, da eno vrečko PP Life imamo 5 let, toliko pa porabimo ostalih, dobimo te rezultate in tu dejansko je 50 do 100 kratna razlika v večini okoljskih kazalcev. To se pravi na strani vrečke za dolgo življenjsko dobo. Zaključki. Zaključkov je lahko, teh variacij lahko bi govorili še kar nekaj časa. Ker ti v bistvu en tak model ti potem omogoča vse možne variacije, ki so teoretično možne, včasih v praksi malo manj, ampak nekatere zaključke in priporočila bi vseeno rad izpostavil. Za proizvajalce vrečk, seveda, največji možni delež je reciklata in pa povečanje energijskega izkoristka proizvodnje. To se pravi, čim manj porabljene elektrike za proizvodnjo ene vrečke. To je verjetno logičen nasvet in to sta v bistvu edina dva možna ukrepa, ki jih lahko iz te študije ven dobimo. Potrošniki, tu pa imamo kar več izbire.
Uporaba trajne PP Life vrečke nam da 14-kratno uporabo PP Life, doseže že LDPE in v 5 letih to pomeni 41-krat manjši potencial globalnega segrevanja, kot da bi uporabili tistih 551 vrečk srajčk. Ne? Se pravi, 41-krat manjši. Ponovna uporaba, primarna ponovna uporaba takoj sorazmerno zmanjšuje. To se pravi, moramo iti v to smer. A ne? Če že srajčko, potem jo dajmo večkrat uporabiti. Sekundarna ponovna uporaba, to pomeni, če imamo srajčko in jo nekajkrat uporabimo in potem jo uporabimo še za smeti, smo naredili zopet nekaj dobrega. Potem pravilno odlaganje nosilnih vrečk. LDPE in PP Life v zabojnik za ločeno zbiranje odpadne embalaže. Mater bi bilo pa najboljš odvrš skupaj z biološkimi odpadki na domač kompost. Če pa nimamo tega pa v, se pravi, zabojnik za ločeno zbiranje bioodpadkov, nikakor pa ne v zabojnik s plastično embalažo. Kaj pomeni nepravilno ravnanje z odpadki? Če LDP vrečko damo v zabojnik za mešane komunalne odpadke, 7% povečamo okoljske obremenitve. Se pravi, govorimo o, če damo v črn zaboj, samo vrečko, namesto v rumenega. Potem, če damo PP Life v zabojnik za mešane odpadke, 3% povečamo okoljske obremenitve. In če damo Mater bi v zabojnik za mešane komunalne odpadke plus 13%, ostali kazalniki se pa dvignejo celo od niž do 49% navzgor, to se pravi v negativno smer. Osnovni ukrepi reduce, reuse and recycle, to se pravi v tem vrstnem redu. In pa zmanjšati porabo deviških materialov osnovnih pri proizvodnji samih vrečk. En zanimiv podatek, ki pa je zelo zanimiv, je pa, da ena vrečka dejansko v celem življenjskem ciklu pomeni 140 metrov prevoženih z osebnim avtomobilom. To se pravi, da so nakupovalne navade bistveno večji prispevk k onesnaževanju okolja, kot pa sama uporaba teh srajčk, takšnih ali drugačnih, zaradi tega, ker če se peljemo enkrat okrog obvoznice v Ljubljani, zaradi tega, da pridemo v BTC, smo kar nekaj teh srajčk pustili okolju. Hvala lepa za pozornost.